Vrtnarjenje Semenara Ljubljana in Vrtni centrom Kalija je bilo v tej sezoni zares pestro in predvsem poučno. Izvedeli smo, da njihovi strokovnjaki lahko pomagajo pri načrtovanju okrasnega vrta okoli hiše, glede na sončno ali senčno lego. Raznovrstnost svetlic nam pri pripravi okrasnega vrta omogoča veliko mero ustvarjalnosti. Tudi če nimamo vrta, si vseeno lahko privoščimo celo okrasne čebulice, saj jih je mogoče posaditi kar v posode, poleg tega pa so tudi zelo enostavne za nego. Čebulice praktično ni potrebno zalivati, če je v glineni posodi in na odprti gredi, ker posoda zadržuje zelo veliko vlage. Čebulice pa ne marajo preveč mokrih tal, zato tudi zberemo primerno zemljo, ki je dobro odcedna, ki ima veliko zračnih delcev in dodamo gnojilo z dolgotrajnim delovanjem. Naučili smo se posaditi sadno drevo, preden se lotimo dela, moramo vedeti naslednje. Ko se odločimo za sadno drevo, se najprej moramo vedeti, ali imamo dovolj prostora. To se pravi, če je to okoli hiše, tukaj je recimo krasen prostor, se odločimo za šipko oziroma srednje bujno podlago, to se pravi, da bo imelo drevo dovolj svetlobe, prostora, da bo lahko uspevalo, kasneje dobro rodilo. Najprimernejši čas za oskrbo in negovanje traja v sredini marca ali v začetku aprila, odvisno od vremenskih razmer in temperature tal. Pri pravilni oskrbi trave se najprej lotimo prezračevanja tal, ki ga opravimo z vrtnimi vilami tako, da jih zapičimo tla in zemljo rahlo privzdignemo. S tem razrahljamo zemljo, jo prezračimo ter lažje odstranimo mah in plevel. Ko govorimo o sadikah, vsekakor ne smemo prezreti nove linije Sadik Semenarna Ljubljana, kjer je poudarek na domačih, udomačenih in avtohtonih sadikah, med njimi najdemo tudi sadiki peteršilja in korenčka, kar sicer za korenovke ni ravno običajno. Kadar se odločimo za vzgojo lastnih sadik? Moramo biti zelo pozorni, da takrat, ko začnejo se semena prebujati oziroma mlade rastline prebujati, ko začnejo buckati, da jih res v tistem takojšnjem trenutku prestavimo na dovolj svetlobe, ker drugače se nam dogaja, da so sadike po domače povedano podivjale. Na našem vrtu ne sme manjkati fižol, ki je nenadomestljiva stročnica z visoko energijsko vrednostjo ogljikovih hidratov. O tem naj namignemo, da je idealna kombinacija visokega fižola pa druge vrtnine je to, da ne rabimo prekal oziroma opore, je sladka koruza. Vsi tisti, ki sanjate v svojem vrtu, a za slednje nimate primerne površine, se tega lahko lotite kar na balkonu ali na terasi. Tudi na majhnih površinah lahko dan danes urbano vrtnarimo. Si lahko pridelamo zelenjavo, zelišča, tisto, kar gre direkt iz balkona, naše terase, atrija, lahko v na krožnik ali pa v kuho. Večina zelenjave, ki dobro uspe v vrtu, bo uspevala tudi v posodah. Seveda je mečken izbira vseen drugačna same zelenjave, tukaj izbiramo manjše sadike. Nič več vam ni potrebno skrbeti tudi za okrasni balkon. V vrtnih centrih Kalija boste namreč našli vso potrebno opremo, sadike in tudi nasvet, da bo vaš cvetlični balkon najlepši na vasi ali v mestu. Še več, tudi najbolj dišeč balkon in terase si lahko ustvarite. Ne pozabite na zelišča, saj ni boljšega zaključka napornega dne s prehodom med kamilicami, rožmarinom in sivko. Bi šli morda še malo dlje? Poleg lepote v vrtu ne pozabite še na uporabnost ter pravilno oskrbo zemlje. Med koristne prakse sodi tudi zeleno gnojenje, ki ga kmetovalci že s pridom uporabljajo, med tem, ko vrtičkarjem ta praksa še ni tako zelo blizu. Ja, zeleno gnojenje je eden izmed najnaravnejših biotičnih načinov ohranjanja rodovitnosti tal. V rasti sezoni naj torej njiva ali greda prav nikoli ne bosta prazni, pa bo naša zemlja zagotovo dolgo in dobro rodila. Pa še obilo pridelka vam želimo strokovnjaki Semenarne Ljubljana in Vrtnega centra Kalija.